spoštovani, lepo pozdravljeni, se pravičujemo za nekolično zamudo, ko smo napovedali. Danes je potekal sestanek v zvezi z izboljšanjem sistema upravljanja z vrmi. Po sestanku boste izjavo za javnost podala oba ministra, ministrica dr. Aleksandra Pivec in ministra dr. Simon Zajc. Tako da besede kar vabim ministrico, da začne z prvimi besedami, na to pa bo tudi od ministra nadaljeval. Prosim. Torej, lep pozdrav. Začela bom jaz, zato ker smo danes bili mi gostitelji tega sestanka in ne zaradi tega, ker je kakršenkoli prednostni red na meni. Torej, nam je zelo v veselje oziroma smo zadovoljni, da se je diskusija, ki se že kar nekaj mesecev obrača v javnosti, preselila znova za strokovno omizje. Da je po vsem preteklem dogajanju danes prišlo do tega napovedanega sestanka, kjer smo za mizo sedeli vsi deležniki, ki na kakršenkoli način sodelujejo pri sistemu upravljanja z zaščitenimi zvermi. In sicer so to bili obe ministrstvi, Ministrstvo za okolje in prostor, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, potem Zavod za gozdove Slovenije, Zavod Republike Slovenije za varovanje narave, ARSO, Kmetijsko-gozdarska zbornica in pa sindikat kmetov. Torej, danes smo odprli nekatera tista vprašanja, ki so se v preteklih mesecih odprla oziroma pojavila glede načrtovanja in izboljšanja sistema upravljanja z zaščitenimi zvermi, ki je bil zmoten oziroma je v zadnjih mesecih odpiral kopico vprašanj. Kot prvo točko bi jaz želela povedati, seveda te točke ne grejo prav nič po pomembnosti, ampak glede na to, na kakšen način je bil zastavljen dnevni red, kot prvo točko smo obravnavali ukrepe, ki so namenjeni kmetovalcem za zaščito rejnih živali pred napadi divjih zveri, kjer smo ta sistem odprli, pogledali, koliko so ukrepi, ki so že na voljo za zaščito uporabni in kje bi bilo te ukrepe možno izboljšati, popraviti, se pravi jih narediti bolj življenjske ali bolj uporabne, ter prav tako zvišati mejo sofinanciranja strani Evropske unije. Kot naslednje vprašanje smo potem obravnavali določene možnosti in predloge za izboljšanje sistema upravljanja z vermi in odprto je bilo vprašanje rajonizacije, prisotnosti zaščitenih zveri in bi jaz prosila oziroma predala besedo kolegu, ministru za okolje in prostor, da pove, kakšen je dogovor na tem področju. Hvala, gospa ministrica. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Mogoče bi začel s tem, da me veseli, da smo danes ta sestanek izvedeli in da smo ga izvedeli na ta konstruktiven, umerjen in razumen način. Zdaj se ste vsi spremljali to zgodbo čez poletje, kjer smo o problematiki medveda in volka govorili na vseh drugih forumih, razen na takšnem forumu, kjer se da doseči kakšen konstruktivno rešitev, ne. Tako da sem zelo vesel, da je danes do tega sestanka prišlo in da smo ga vsi, ki smo sedeli za mizo, razumeli kot takega, torej kot namen, iskren namen za to, da se ta problematika vrne tja, kamor mi da z mislico že skozi govorijo, da se mora vrne in to je za mizo, za katero sedijo tako predstavniki najinih ministrstv in organov v sestavi, kot stroke, kmetov in tudi lokalnih skupnosti. Tema, o kateri smo govorili po drugo točko, je rajonizacija oziroma določitev tistega števila, ki je optimalen tako za ugodno stanje kot za zmožnost sobivanja. Danes smo ugotovili seveda, da je treba to rešitev najti za mizo, kjer bodo prisotni še nekateri drugi predstavniki, predvsem kjer bodo prisotni še predstavniki stroke, kjer bodo prisotni predstavniki nevladnih organizacij in pa vseh tistih, ki smo bili že danes za mizo. Vsi bodo dobili poziv iz našega ministrstva, da predlagajo svojega kompetentnega predstavnika za to skupino. Skupina bo ustanovljena v roku 14 dni. V sklepu o ustanovitvi bo določeno tako, kaj je njihova glavna naloga, torej da ugotovijo, ali je za
za učinkovito upravljanje bolj primerna organizacija ali je to število posamezne zveri in pa to, kdaj morajo to storiti. To je tisti pravi način, da se te teme lotimo in sem, kot sem že v uvodu povedal, zelo zadovoljen, da smo danes tudi na tak način k temu pristopali in da je bilo iz vseh strani zaznati to pripravljenost, da se zadeve umirijo in da pridemo do te rešitve, kjer bo možno to, da imamo ugodno stanje in da imamo seveda tudi popolnoma normalno zmožnost bivanja v teh predeljih. Tako. Mogoče še čisto zadnja ali pa še dve točki. O prvi zgolj informacija, kajti na evropski ravni se prav tako v tem obdobju odvijajo pogovori na obeh ravneh, tako na ravni komisarjata za okolje in prostor, kot na ravni komisarjata za kmetijstvo. Glede premika zveri, ki so v posameznih državah v ugodnem stanju iz aneksa 4 na aneks 5, kar pomeni poenostavljeno lažje upravljanje oziroma te zveri v območjih, kjer so v ugodnem stanju, postanejo seveda manj zaščitene in je z njimi tudi olajšano upravljanje. Kot že rečeno, to ni zadeva, o kateri bi odločale naše delovne skupine, ampak želim vas samo informirati, da obe ministrstve sodelujeta pri razpravah, ki potekajo na evropskem nivoju in bomo seveda o zaključkih te razprave, kjer seveda morajo biti te razprave oziroma rezultati razprave konsenz večine evropskih držav, vas proti tudi obvestili. Potem smo razpravljali še o upravljanju z šakalom. Šakal, kot ste najbrž slišali, prehaja iz vrst zaščitenih živali med divjad, ki se upravlja v smislu lovskega upravljanja. Torej prehaja v upravljanje pod okrilje Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Na današnjem sestanku smo ugotovili, da so vse pravne podlage za to pripravljene, seveda skladno z vsemi predhodno izvedenimi postopki in da si bomo prizadevali, da bojo čim prej pripravljeni lovsko-upravljalski načrti, po katerih bomo potem lahko začeli z šakalom tudi skladno z strokovnimi načrti upravljati. Hvala lepa. Mogoče še eno stvar, samo povem, ko se pogovarjamo o aneksu 4 ali 5. Jaz sem seveda o naši problematiki obvestil tudi vse ostale ministre v Evropski uniji. Hkrati pa sem jih pozval tudi, če imajo pa kje možnost, da prevzamajo žive medvede in žive volkove iz Slovenije, da mi to tudi javijo. Jaz upam, da dobimo kakšen pozitiven odziv, ker se mi zdi to še boljši način rešitve našega problema. Hvala. To je torej v uvodnem prvem delu tega. Zdaj na vrsti so zdaj vaše vprašanja. Sicer so se zdaj vedeli naš predsednik tehnika, mikrofon je crknil, zato vas prosim, če se pač samo predstavite, da na glas bolj povejte, da se bo tudi slišal na mikrofon. Ok. Lahko. Tjaša Ptisk, FKN. Se že katera država javlja oziroma ali ni to ful drago premestiti te živali? Pa če jih pri drugim ne bo isto odziv civilnega prebivalstva negativen? Ja, ta preselitev seveda se zdi na prvi pogled preprosta, je pa potem, ampak to še ni razlog, da se te rešitve ne bi poslužili. Jaz zaenkrat odziva še od nobenega ministra pozitivnega nisem prejel, ko pa ga bomo prejeli, bomo pa seveda, če bo pozitiven, to tudi izvedli. Predvidevam pa tisti minister, ki se bo javil, da doma ve, da je tudi javnost pripravljena za sprejem. Številka je predlagana v strategiji upravljanja medveda. Ta strategija je trenutno še v javni obravnavi. Po zaključku seveda se pregleda vse pripombe in ustrezno samo strategijo tudi prilagodi. Zaenkrat je pa to v javni obravnavi še. Kristina,
Na sestanku glede reorganizacije je bilo dorečeno le, da bo skupina, ki bo ustanovljena, se opredelila do tega, ali je reorganizacija tista, ki je bolj smiselna, bolj upravičena za, naš, za našo državo glede upravljanja ali ne. In če ne, kakšen način upravljanja je najbolj učinkovit in najbolj primeren. In to je naloga te skupine. Ko bo skupina zaključila svoje delo, pa potem to upoštevamo tako v strategijah kot pri samem upravljanju. Ne, rekla sem, da bi obstoječe ukrepe pregledali, ali so za kmete primerni, ali je morda kje potrebno kakšne ukrepe popraviti, izboljšati. Slišali smo namreč, da so stroški mogoče preniski, tisti stroškovnik, ki je predviden za recimo meter mrežne ograje oziroma te električne žice. Potem ti ukrepe, ki so namenjeni nakupu oziroma subvencioniranju pastirskih psov, da se pogleda recimo take priporočilo je bilo, glede na to, da je potrebnih več pastirskih psov, da se omogoča postopen nakup. Se pravi, da se najprej kupi enega pastirskega psa, ko se ga uvede šele čez eno leto in pol približno, je neka ocena ali pa mnenje strokovnjakov, se potem omogoči še nakup drugega in tretjega psa. Torej zgolj popravki obstoječih ukrepov, ki že obstajajo, da bi bili bolj, čim bolj uporabni seveda za tiste, ki se jih morajo posluževati. Mene še zanima, če so kakšni najnovejši podatki o odstrelu, so še vedno pri odstrelu enega volka, ki je zdaj že več? Kolikor mi je znano za volk, je samo eden del. Ampak pa danes interventnega zakona. Po uredbi, ne ja, po interventnem zakonu. Torej, ustanovljena bo v roku 14 dni, do prihodne pašne sezone mora pa svoje delo končati. Želim si pa, da to končajo prej. Je pa seveda na sami skupini potem, da je čim bolj učinkovita. Maja, nekaj, če se prav videl dobro. Mogoče me se zanima, res, da se kaj bolj specifično pogovarjate, recimo zdaj problem so te napadi v alpskem prostoru, ne? Te škode, kjer se, so se tam volkovi iz Apeninov namreč širili. Boste pač tudi za ta območja potem se dogovorili o teh primernih ukrepih, se pravi, se bodo sofinancirali ograje psi tudi tam, oziroma se bo tudi zahtevalo to od kmetov. Jaz mislim, da bo to možno govoriti takrat, ko bo ta skupina opredelila ali pa ne opredelila območja. Ne? Se zato govorimo o rajonizaciji. Ali se bojo ta območja, kjer se je volk v zgodovini v preteklosti pojavljal, omejila na ta območja, ali se bo dovolilo tudi širjenje volka na druga območja. Seveda tu govorimo predvsem o volku oziroma škodah, ki jih povzroča volk. In seveda na teh območjih ni moč zahtevati danes od kmetov, kajti na teh območjih volk nikoli ni bival. Seveda te kmetije oziroma ti pašniki iz tega razloga niso zaščiteni. Jaz ne bi želela prejudicirati kakršnikoli odločitev. Resnično se želimo počakati na odločitev te skupine, ki jo bo Ministrstvo za okolje in prostor sklicalo in oblikovalo in takrat se bomo pogovarjali, kako prilagaja tudi naše ukrepe glede na določeno območje. Mogoče še kakšno vprašanje? Kolikor ne, sem zahvaljujem tudi obema ministroma. Zdaj mogoče tudi glede na vaše prošnje, tudi vprašanja, da nismo prosili tudi gospoda Zora Medveda, direktorja Zavoda za vodove, pa še direktorja Zavoda za vodove, ki sta tudi tukaj, pa mogoče na voljo tudi za vaše vprašanje. Zdaj obaza tudi kaj vam naprej. Thank you.
pač studi, sedi na zavodu, zauzemate za to idejo bolj kot za pač določitev nekega sprejemljivega števila medvedov in volkov in zakaj in če da, potem na katera območja ne, bi zajemali oziroma kje bi bili potem medvedi in volkovi sprejemljivi, kje ne. Lep pozdrav vsem skupaj. Conacijo smo pri medvedu že imeli in sicer je bila cona bivanja medveda razdeljena med neko osrednjo cono, cono, ki je bila prehodna, se pravi, ki je omogočala stik te živali s sorodniki v okolju, v širšem okolju, in pa cona, kjer pač te živali ni bilo. Ne? Približno tri cone. Pri volkovih te conacije ni bilo, ni pa nobenega problema, da se določi. Jaz mislim, da je to stvar neke strokovno-operativne odločitve. Treba se odločiti tudi glede na to, kaj je optimalno za te vrste, katera so področja, v katerih optimalno biva. Za obe te živali je značilno, da je optimalno območje, območje strnenih prostranih gozdov. Takih v Sloveniji nimamo, da bi bile najboljše, recimo niti za medveda, kljub strnenim gozdovom na Kočevskem, medved bi v naravnem okolju želel tega še več. Ampak nekje približek tega optimalnega stanja je na Kočevskem in Notranjskem in to velja praktično za obe te vrsti. Se pa razlikujeta po načinu bivanja, ena je teritorijalna žival, druga ne, zaradi tega se te strategije morajo malenkostno razlikovati. Ampak ni problema, jaz mislim, ne velikega, da se določi, kje ja, kje pa ne. In ne, ta odločitev ne more temeljiti samo na tem, kje, ta žival, kje te živali lahko živijo, ampak temelji tudi na družbeni sprejemljivosti, ki je pa temelj za dolgoročni obstoj teh živali povsod po svetu. Namreč, če ni vse v nekih okvirih, ki jih družba lahko sprejme, to dolgoročno bolj ogroža te živali, kot pa nek, recimo, trenutni odstrel ali pa kaj podobnega. Se najbolj bo precej težko, predvsem pri volkovi, določiti, ne, ki bomo imeli, ki ne. Podobno. Zadnji dogodek, ne, ki se je mesec po pol tega volka poskušalo odstreliti, ne, to dokazuje, ne, da ni lahko, ampak je pa to podobno, recimo, kot je pri navadnem jelenu, kjer imamo območja, kjer ta vrsta ni zaželena in tam se je ostrela praktično v celoti. In morali bi določiti območja, kjer te vrste pač ne želimo iz različnih razlogov. Podobno, kot določimo sorodniku, mislim volka, doma pač domačemu psu, a bo ležal na kauču ali ne, to je naša odločitev in z raznimi unarekovajo, z vzgojnimi ukrepi to tudi dosežemo. Ko bo volk vedel, da nekje ni zaželen, se pač tudi tja ne bo pojavljal. Je pa število volkov po eni strani bolj omejeno, ker živijo teritorijalno v tropih in tako naprej, vsaj večina njih. Pri medvedih je situacija drugačna, ker so bolj samotari in se gibajo še na večjih področjih. Sem še eno vprašanje, ampak ravno pri volkovih ni dokazano, da pač število volkov vpliva na večje ali manjše število škod. Zakaj potem, ne? Ja, to je, moram reči, se oproščam, neka floskula, ki se zelo širi zadnje čase, ampak če je nič volkov, tudi škode ne more biti, če je 100 volkov, neka škoda je. Ta trditev seveda drži, ampak samo v nekem številčnem intervalu. Če padejo škode, če pade številčnost pod 20, kar je verjetno premalo za preživetje te vrste, bodo škode absolutno majhne. Volk požre na dan odrasel volk 3,6 kg mesa in seveda 100 volkov požre več kot kar pa 5 volkov. Tukaj je enačba povsem jasna. Tako da ta trditev, da število volkov ne vpliva na škode, drži samo v nekem številčnem intervalu, ne pa dlje. Kakšno upravljanje bi bilo
Šakal bo šel na standard, če temu lahko rečem, podobno kot lisica. Vemo, kje se pojavlja, koliko ga je, kakšna vrsta to je, kako se obnaša, kakšna je možna lovna doba in tako naprej. V naslednjih tednih, jaz upam, bomo prišli do odločitve tudi o upravljalskem načrtu. To bo verjetno v okviru letnih lovsko-upravljalskih načrtov za lovsko-upravljalska območja, ki jih je 15 v Sloveniji. Vemo, kako je ta vrsta razširjena in določa se bo pač tudi kvoto, ki jo bo možno odstreliti. Bo pa šel ta postopek po enakem postopku kot za vse druge lovne vrste, s tem, da za druge je šel že po postopku, v katerem se potem sprejme končna odločitev v začetku maja. Tukaj pač bomo, glede na to, da ta vrsta ta trenutek prehaja med lovne vrste, naredili neko izjemo, ampak postopek bo povsem enako, kar pri sprejemu upravljanja z drugimi lovnimi vrstami. To je bilo narejeno v okviru raziskave na pamet, če lahko zelo na pamet rečem, mislim, da je približno 1000 osebkov v Sloveniji. Razširjenost je praktično enaka kot pri lisici, praktično povsod. Glejte, današnji sestanek je potekal nekako konstruktivno. V danem trenutku lahko rečem, da se premika, te naše zahteve na nekaj so bile uslišane, vendar nismo pričakovali, da bo danes se to uredilo v celoti. Mi smo dobili danes neka zagotovila, da se bo začelo to premikati in seveda imamo tudi zagotovilo, da bo v 14 dnevah ta skupina določena, ki bo določila realizacijo po Sloveniji in da se bo tudi doreklo, kjer bi naj te zveri, ki so bile že zgodovinsko nastavljene, kjer bi tudi tam naj potem tudi bile. Zagotovil nimamo, vendar mi vztrajamo, da na ostalih območju pa mora medved in pa volk se z teh ne zgodovinskih delov odstreliti oziroma umakniti. Smatramo, da glede šakala, da je potem tu treba nemudoma urediti, zagotovila imamo, da se bo v tednu dni uredilo in če se to uredi, bo potem prišla v to lovno divjad, da ne bo to problem. Smatramo, da se v tem letu oziroma do nas daljne paše uredijo razmere, da ne bo več težav nad pašnih domačih rejnih živalih. Tu bi še jaz mogoče dodal, da bojazno obstaja, da se v šolsko leto se začelo, da bo prišlo mogoče tudi v tem obdobju do kakšnega napada, tudi do človeka, kdo bo moralno in materialno odgovarjal, vkolikor do tega pride in tu bi morali reči, da država, ki je dolžna za te zveri, da mora tudi nemudoma poskrbeti za njih. Danes neka zagotovila smo dobili, upajmo, da se to ne bo predolgo časa odvijalo. Mi, sindikat kmetov, smo zamrzli te naše aktivnosti za 2 meseca. Vkolikor bomo bdeli nad temi stvarmi, se ne bodo izvajali, seveda bomo nemudoma tudi ukrepali nadalje z našimi postopki. Hvala lepa, gospod Nebo. Hvala lepa. Tudi vam. Glede števila šakalov, vam pa lahko pisno odgovorim, pogledamo to raziskavo, pa imate tam točne podatke in verjetno tudi zemljevid pojavljanja število stopnja rodnosti in podobnosti. Potem, s čem se prehranjuje, kako živi, kako se širi. Ampak danes to tako je verjetno težko, ne? Jaz mislim, da je to okoli 1000-1100, ampak upam, da sem zdravo spolito.